Lepo pozdravljeni v pregledu tedna na ptujski televiziji PTV. Pretekli vikend so od petka do nedelje na Ptuju v prilagojeni obliki potekale prireditve v sklopu praznika mesta. Tega praznujemo kot spomin na izdajo in potrditev mestnega prava 5. avgusta v letu 1513. Kot je že navada, se je petkov popoldan pričel slavnostno sejo mestnega sveta mestne občine Ptuj. Na seji se sveticam in svetnikom ter županji in vrhu občinske uprave pridružijo tudi nagrajenci ob prazniku, hkrati pa so navzoči tudi krajšemu kulturnemu programu. Še enkrat seznanjeni sklepi mestnega sveta o imenovanju nagrajencev. Krona slovesnost ob prazniku pa je letos potekala v Dominikanskem samostanu. Uvod v dogodek je pripadel pihalnemu orkestru Ptuj pod vodstvom Fredija Simoniča, kot veleva tradicija pa je ob prazniku mesta zbrane nagovorila županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek. Ta je že pred slovesnostjo za našo televizijo spregovorila o aktualnih izzivih in preteklem letu v našem mestu. Kar eno leto od tega v mestu se zgodile volitve, v mestu se je zgodilo tudi veliko zaključenih projektov, nekaj smo jih seveda prenesli še v ta mandat, zaključuje se finančna perspektiva, tako da počasi zaključujemo te večje projekte, torej kanalizacijo kolesarke Stara Steklarska je končno zaključena, s tem se lahko pohvalimo. Seveda nas zdaj čaka tudi težko delo, ker jo bo treba spraviti v življenje. Tega se vsi po eni strani že zelo veselimo, po drugi strani pa seveda tisto neko vznemirjene, kako se tega loteti, ali bo prav zaživela, ali bo res dosegla ta namen, pa seveda ostaja. Tako da izzivov nam zagotovo ne bo zmanjkalo tudi v tem mandatu. Začenjamo ga mogoče malo negotovo, neka finančna kriza je prisotna, neka negotovost se seveda pojavlja, kar nekaj investicijskega denarja smo že izgubili na račun podivjanih obresti, reševanja državnih podjetij, potem više plače, više cene storitev, vse to se kaže v zmanjšanih investicijskih možnostih, ampak ne glede na vse, tudi prvi mandat smo začeli negotovo, tudi prvi mandat so nas pospremila neurja, narava nas je že takrat opozarjala, kaj vse zmore. Nekako se zgodba ponavlja v drugem mandatu, ampak glede na to, kako uspešno smo zaključili prvi mandat, verjamem in ostajam optimist, da bomo zmogli tudi drugega. Osrednji del proslave je bil namenjen nagrajencem letošnjega leta. Čeprav je edinstven dogodek v Sloveniji izbor kmetije leta že bil izveden, sta nagrajeni kmetiji priznanji v roke prejeli šele na osrednji proslavi. Da spomnimo, v mestni občini Ptuj so v okviru praznovanja občinskega praznika že 23. zapored v domu krajanov grajena razglasili kmetijo leta. Strokovna komisija je za kmetijo leta 2023 v mestni občini Ptuj izbrala kmetijo Fuks iz Nove vasi pri Ptuju 36. Posebno nagrado za ohranjanje tradicije, življenje na vasi in ohranjanje arhitekturne dediščine pa je prijela kmetija Lešnik iz Grajenščaka 89. V nadaljevanju je bila podeljeno tudi najvišje priznanje mestne občine Ptuj. Naziv častna občanka mestne občine Ptuj je bil podeljen Meti Puklavec in sicer za izjemne dosežke na področju izobraževanja in razvoja šolstva na Ptuju. Moram priznati, da mi veliko pomeni in vidim pomen tega priznanja predvsem vsem tistim, ki smo delali za to, da bi v našem deprivilegiranem okolju pridobili čim več znanja in da bi po tej poti lahko šli naprej. Osrednjo prireditev prazniku mestne občine Ptuje v Dominikanskem samostanu dopolnjen kulturni program, v katerem so nastopili učenci zasebne glasbene šole v samostanu svetih Petra in Pavla na Ptuju. Županja pa ob prazniku mestne občine Ptuj vsem občankam in občanom želi. Drage občanke in občani, ob prazniku mestne občine vam vsem iskreno čestitam z res iskreno željo, da še naprej dobro sodelujemo, se povezujemo in da temu mestu prinašamo samo tisto pozitivno energijo, ki ga dela še boljšega, žlatnejšega in bogatejšega. Vse dobro vam želim in lepo praznovanje. Kot veleva tradicija, se po glavni slovesnosti prične zabava v mestu v okviru ptujske poletne noči, ki pa je letos zaradi napovedanega slabega vremena bila nekoliko okrnjena. In sicer večina dogodkov, ki so bili mišljeni, da se izvedejo na prostem, so se izvajali v lokalih. Na letošnji slovesnosti je naziv častna občanka mestne občine Ptuj prejela Meta Puklavec za izjemne dosežke na področju izobraževanja in razvoja šolstva na Ptuju.
Meta Puklavec je bila kar 23 let ravnateljica gimnazije Ptuj, nekaj časa vodila tudi šolski center Ptuj. Po izobrazbi je diplomirana inženirka kemijske tehnologije, njena prva zaposlitev pa je bila v ormoški opekarni. Nato je pričela poučevati kemijo na Ptujski gimnaziji. Leta 1979 je postala ravnateljica gimnazije Ptuj, 82 pa je bila imenovana za direktorico šolskega centra Ptuj. Ustanovo je vodila do leta 1996, hkrati je od leta 1991 do 1996 ob šolskem centru prevzela še gimnazijo. Ja, moji predhodniki, gospa Tilčka Hlupič pa gospod Velikonja, so orali ledino. Ampak na Ptuju smo pravzaprav ta ekipa, ki smo takrat delali, nadaljevali delo politike, ki je v 70-ih letih z samoprispevkom zagotovila osnovne prostorske pogoje. Sicer pa pozicija Ptuja vizavi Maribora, tudi kar zadeva šolstvo, ni bila nikdar ugodna. Vedno so vsi računali, da teh 20 km z Ptuja do Maribora se lahko vsi učenci pripeljejo. Mi pa smo pol zares, moram priznati, da kar težko, ampak vedno dokazovali, da ti dijaki, ki bi se naj vsi šolali v Mariboru, stanujejo tudi 60 km proč od Ptuja. Ravnateljica gimnazije Ptuj je bila do upokojitve leta 2002. Tudi pozneje si je prizadevala kot mestna svetnica in članica društev za izboljšanje kvalifikacijske strukture v Spodnjem Podravju, s čimer so se odprle možnosti za izobraževanje na Ptuju. Bila je med pobudnicami za odprtje varne hiše na Ptuju in članica delegacije kluba Soroptimist. Socialno-družbeni čut je pri njej še torej vedno visoko vrednoten. Jaz mislim, da občutek, kako doživljaš svoje okolje, je vedno doma, v domačem okolju. In vzgojena sem bila pač v tej smeri in naša družinska orientacija je vedno bila takšna, pa sem jo pač nadaljevala. Za svoje delovanje je prijela Bistroumovo plaketo za idejo in zasnovo regijskih tekmovanj mladih raziskovalcev. Leta 2002 je prejela nagrado Svetovne organizacije za vpeljavo interneta v šole in leta 2003 še nagrado Republike Slovenije na področju šolstva za posebno uspešno vzgojno izobraževalno, inovacijsko in organizacijsko delo na področju srednjega šolstva. Leta 2004 je društvo ravnateljev podelilo priznanje Primus, zaslužna ravnateljica. Podeljen naziv častna občanka je sedaj pika na i njenemu preteklemu delovanju. Moram priznati, da mi veliko pomeni in vidim pomen tega priznanja predvsem vsem tistim, ki smo delali za to, da bi v našem deprivilegiranem okolju pridobili čim več znanja in da bi po tej poti lahko šli naprej. Slovenijo so konec minulega tedna zajele katastrofalne poplave. O poplavah reke Drave sta v ponedeljek v mestni hiši na Ptuju spregovorila županja Nuška Gašek in vodja za področje zaščite in reševanja mestne občine Ptuj Primož Korošak. V petek zjutraj, malo po 8. uri, je bil na Ptuju in v občinah nizvodno Drave sprožen opozorilni alarm, ki je opozarjal na povišanje pretoka reke Drave. Je regijski poveljnik civilne zaščite sprožil alarmni signal, torej v celi mestni občini Ptuj so se glasile sirene za opozorilno nevarnost, ki pa seveda obvešča zraven ostalih nevarnosti tudi za nevarnost poplav. Verjetno smo sprožili ta signal zato, ker so tudi že gorvodno podravi ti signali, čeprav bolj zgodaj zjutraj tudi bili že aktivirani. Reka Drava je nato v petek in soboto vidno naraščala. V mestni občini Ptuj je poplavila v Krčevini pri Vurberku in Orešju. Na območju mestne občine Ptuj so bile intervencije povezane predvsem s poplavljanjem reke Drave, torej iz struge reke Drave. Ogroženo območje je območje Črete, naselja Črete, to je bistvo Krčevina pri Vurbergu. Intervencije so gasilci izvedli na več objektih, predvsem za smislo zavarovanja moči z protipoplavnimi vrečami in pa tudi za reševanjem oseb iz samih poplavljenih objektov. Tukaj se je na tem območju je približno 26 objektov, od tega jih je 9 stanovanjskih hiš bilo poplavljenih in pa še 3 vikendi. Skupaj se je z objektov rešilo 3 osebe in pa 2 živali. V spremljanje in intervencije je bilo v minulih dneh na Ptuju upletenih okrog 100 ljudi. Moramo pa vseeno se zavedati, da pri nas
ni bilo tako hudo, kot je bilo na drugih območjih in smo tudi temu pač prilagali svoje aktivnosti. Kot je povedal poveljnik civilne zaščite, pri nas, hvala Bogu, tokrat ni bilo nekih hujših izlivov. Žal se nam še vedno pojavljajo ti izlivi na območju črete. Zaradi močnih tridnevnih padavin se je zelo povečal pretok reke Drave. Pretoki reke Drave so bili nekje na istoku, torej iz jezera, nekje na 2200 kubičnih metrov na sekundo, v nekih najvišjih vrednostih, taki podatek vsaj imam jaz. Vodostaj je bil nekje na 620 cm, merjen na Ptuju, kar je nekje, če se spomnimo, poplav na zadnje, tistega poplavnega vala, ko je bil zaradi torej predvideno zaradi dejavnosti avstrijskih hidroelektrarn, ko je bila voda, bom rekel, že na obramnem zidu pri obramnem stolpu. Tam je tokrat voda ni presegla te višine, ampak je bila dejansko do neke varne cone še torej do betonskega zidu. Pod jezom v Markovcih je reka Drava poplavila veliko hiš, cest in kmetijskih površin. Dejansko je v tem širnem razlivanju Drave najbolj prizadeto ravno to območje, torej pod jezom Markovci, kjer se je voda razlivala na območje več vasi. Tam so gasilci aktivni praktično že od četrtka naprej. Podrobne informacije o tem pa nimam. Za prizadete v poplavah v Sloveniji so stekla razna zbiranja sredstev in ostalih stvari. Finančna sredstva se zbira preko transakcijskih računov in preko SMS poročil, preko Karitas, Rdečega križa, Adre in številnih drugih humanitarnih organizacij. To kroži po spletu, povsod je objavljeno, tako da ti podatki so dostopni. Kar se tiče materialne pomoči, pa po mojih informacijah se v tem trenutku še ne zbira, zato ker je potrebna najprej odstranitev sanacije, potem pa se bo pokazalo, kaj ljudje potrebujejo, ampak tudi to zbiranje bo šlo preko humanitarnih organizacij. Tako da mi, če bomo na Ptuju zbirali, bomo to počeli skupaj z Rdečim križom in Karitasom. Mnogi bodo po poplavah potrebovali različno pomoč. To bodo potrebovali tudi ljudje na območju spodnjega Podravja, kjer je poplavljala reka Drava. Ta je povzročila kar nekaj škode in po prvih ocenah je nastalo v največji naravni nesreči v zgodovini Slovenije za več kot 500 milijonov evrov škode. Še ostajamo pri poplavah in v naslednjem prispevku vas seznanjamo, kakšna je bila situacija v minulih dneh na območju spodnjega Podravja. Izreden dogodek neverjetnih razsežnosti so prinesle poplave v petek, soboto in nedeljo. Na območju spodnjega Podravja so najbolj poplavljale reke Dravinja, Pesnica in Drava. Povečan pretok reke Drave nad 2000 kubikov v Zlatoličju. Potem se nam pojavijo te nevšečnosti nizvodno čez mesto Ptuj v Markovce do Borla in potem do središča ob Dravi. To so taki nenormalni pretoki vod, je pa to kombinacija vseh padavin, ki so se zgodile v tiste dneve v iz četrtka na petek in potem še v soboto in nedeljo. Najbolj kritične točke so bile območja v vaseh nizvodno od jezu Markovci. Problemi smo imeli v porečju Drave, se pravi v Šturmovci, potem v dol do Dolan, pol se nam voda obrne proti Ormožu in ta del v Novi vasi, Mala vas, Formin, ta nižji del kmetijskega dela, ki leži med, bom rekel, med Gorišnico in Zavrčem. Reka Drava se je razlila iz svoje struge in je poplavljala hiše, ceste in kmetijska območja. Nekako ocenjujemo, da je cirka 100 do 120 stanovanjskih objektov bilo ogroženih. V Čereti je bilo trebno to v naselje mestne občine in je bilo treba izseliti, evakuirati prebivalce. Tako da je, se bom rekel, v tem segmentu se je postorilo, kar se je postoriti moralo. Povečan pretok Drave je dosegel skoraj 2000 kubičnih metrov na sekundo. Poveljnik civilne zaščite za Podravje Dragomir Murko je potrdil, da je bil pretok kontroliran strani Dravskih elektrarn Maribor. Pretoki so bili med 1700 in 2000 kubiki na sekundo. Čez mesto Ptuj je bilo okoli 1900,
Tako da smo v tem delu, ko smo imeli za informacijo leta 2012, je bilo okoli 3000. Voda se v teh dneh počasi umika iz poplavljenih območij in sedaj v celotnem spodnem Podravju potekajo različna sanacijska dela. Ohranjanje vrednot in obujanje spomina na narodno-osvobodilni boj so ob dnevu spoštovanja vrednot NOB na Ptujskem obeležili z osrednjo prireditvijo, ki je potekala minulo nedeljo v Jušincih. V spomin na dogodke narodno-osvobodilnega boja je že čez dan v parku spominov potekalo polaganje vencev k osrednjim spomenikom NOB na Ptujskem. Uro zatem pa je osrednja slovesnost potekala v Mostju, v gozdičko Laze, kjer je padla Slovenija Goriška, Lackova četa. Slavnostnim nagovorom Marjana Križmana, predsednika Zveze Združenje borcev za vrednote NOB Slovenije. V današnjem dnevu bi bilo potrebno izpostaviti vse tisto, kar smo že slišali na proslavi v dvorani od župana in drugih govornikov. Po mojem prepričanju pa je potrebno ohraniti vrednote narodno-osvobodilnega boja, se spomniti loka, torej vseh tistih, ki so se borili za slovensko državo od generala Maistra do Tigra, partizanov in seveda tudi osamosvojiteljev. In to je pravzaprav tisto, kar dela slovenski narod velik narod. Nekateri se imajo za majhne, ker nas je malo, ampak mi smo velik narod, kajti le redki narodi so se izborili za svojo državo, tako kot se je izborila Slovenija. Torej spadamo v narode, ki so v veliki družini Evropi in v Evrope in kot taki tudi delimo te vrednote, ki so v sami Evropi zgrajene naproti fašizmu. Združenje borcev opravlja pomembno vlogo in sicer ne nostalgično gledanje v zgodovino, ampak želi biti opomnik, da se to vrstna grozodejstva nikoli več ne ponovijo. Združenje borcev za vrednote NOB Ptuj, ki deluje na območju vseh nekdanjih ptujskih občin, vsako leto 8. avgusta v spomin na vse padle med drugo svetovno vojno, še posebej pa na obletnice padca Lackove čete v Mostju, pripravi spominsko slovesnost, dan spomina na vrednote NOB na Ptujskem. Sodelujemo pri teh programih vedno skupaj s koordinacijo veteranskih organizacij na Ptuju. Želimo pa se vsakokrat spomniti in opomniti ljudi, da nobena žrtev v zgodovini ne more biti za manj in da smo lahko srečni, da so dali svojo da lahko živimo v svobodi, v miru in da uporabljamo svoj jezik. In v Združenju borcev tu želimo predvsem to, da bi še naprej sodelovali dobro z vsemi občinami, predvsem pri vzdrževanju in ohranjanju spominskih obeležij in pripravljanju osrednjih slovesnosti. Pri izvedbi letošnje prireditve so sodelovali praporščaki veteranskih organizacij, moški Komorni zbor Ptuj in Moški zbor kulturnega društva Rogoznica, kvartet DPD Svoboda Ptuj, Teater 3, DPD Svoboda Ptuj, kulturno društvo doktorja Antona Slodnjaka Juršinci ter kulturno društvo Ruda Sever Gorišnica. V zgodovini muzejskega društva Ptuj in mesta Ptuj je Viktor Skrabar zapisan z zlatimi črkami. V spomin na njegovo delo so v petek na Ptuju pripravili otvoritev spomenika z bronastim portretom Viktorja Skrabarja. 3. avgusta na 130. rojstni dan Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož v Sončnem parku na Ptuju pripravili odkritje javnega spomenika Viktorju Skrabarju. Za postavitev so poskrbele 4 ustanove, ki so se s tem poklonile častnemu članu muzejskega društva Ptuj. Ta projekt je, kot rečeno, tudi rezultat širšega sodelovanja in zelo vesel sem, da smo pravzaprav skupaj stopile institucije, ki smo naslednice muzejskega društva Ptuj, se pravi Pokrajinski muzej Ptuj Ormož, zgodovinski arhiv Ptuj in knjižnica Ivana Potrča Ptuj. Obe instituciji sta prav tako tudi finančno podprle ta projekt. Seveda, ne nazadnje je pa tudi mestna občina kot lastnica tega prostora in sicer tudi seveda podprla projekt. Delo pravnika, varuha dediščine, raziskovalca, donatorja in muzealca je predstavila Nataša Kolar. Skrabar je seveda zelo pomemben za
to, kar sprašujete, predvsem pa je postil velik pečat v zgodovini našega mesta in seveda je zlatimi črkami zapisan tudi, kar se tiče muzejskega društva, mesta, kot rečeno, ima seveda veliko našteto zaslug, meni bi samo nekaj, torej med drugim je sodeloval pri številnih največjih izkopavanjih, tudi pri odkritih, naj omenim samo tretji Mitrej, predvsem pa bi rad izpostavil dvoje, torej Viktor Skrabar je bil zaslužen za preselitev Ptujskega muzeja iz pretesnih prostorov nekdanje gimnazije v nove prostore v Dominikanskem samostanu in poleg tega je bil zaslužen tudi za novo notranjo ureditev arheološke zbirke, vključno z lapidarijem. Leta 1939 je Muzejsko društvo Ptuj podalo predlog, da bi postavili spomenik Viktorju Skrabarju. Predlog je dobil svojo realizacijo v jubilejnem letu Ptujskega muzeja. Pravzaprav znano, da smo želeli že takoj po njegovi smrti postaviti javni spomenik, se pravi člani društva na predlog tedanjega župana, doktorja Alojzija Remca in vesel sem, da danes, pravzaprav 130 let od ustanovne seje muzejskega društva, ta predlog tudi udejanjamo oziroma smo ga realizirali. Bronasti portret Viktorja Skrabarja je izdelal akademski kipar Anže Jurkovšek. Slovesnost ga odkrila županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek in direktor pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož dr. Aleksander Lorenčič. 3. avgusta smo obeležili 130 let pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož. Praznovanju tega jubileja se je pridružil z razstavo razglednic Franc Golob. V kletnih prostorih Salona umetnosti na Ptuju je na ogled razstava razglednic iz osebne zbirke Franca Goloba. Naslov unikatne in izobraževalno usmerjene razstave je Ptujski grad in muzeji Ptuja na razglednicah. Grad je namreč jedro muzejskih zbirk danes, ostalo pa torej, so razglednice, ki so tematsko vezane na eksponate v muzejih ali pa in jih je založil sam muzej. In jaz sem naredil tu izbor iz moje zbirke, ki sicer obsega tam in 1400 razglednic. Na to temo bi lahko bilo tam in 250, kar sem rekel, iz tistega je pa tu narejeno izbor na 140. Tako da je to kar delo, da delaš izbor. Najstarejša razglednica Ptuja je iz leta 1891 in jo je založilo Ptujsko prometno društvo Ptuj. Na osmih panojih pa so na ogled številne zelo zanimive zgodovinske razglednice. Stava je postavljena tako, da je štirje panoji so posvečeni gradu, štirje pa muzejski dejavnosti direktno. Čeprav se ni pri gradu dalo popolnoma izogniti muzejski dejavnosti, so tudi zraven postavitve muzeja no, v samem gradu, potem posamezne tapiserije in tak dalje, to, kar so razstavljene eksponate. Ne? Franc Golob je član filatelističnega društva Ptuj. Slednje je skupaj s pokrajinskim muzejem Ptuj Ormož obeležilo njihov 130. rojstni dan s posebno izdajo. Smo izdali spominsko kuverto, spominsko znamko in to vse skupaj, pa še k temu spominski žik. Ta žik je na uporabi na pošti in je danes prosto, lahko si žigosaš, ostalo pa žal na pošti ne moreš kupiti. Ne? Razstavo Ptujski grad in muzeji Ptuja na razglednicah si lahko v Salonu umetnosti na Ptuju ogledate ves mesec avgust. Odprto Združeno prvenstvo Slovenije v plavanju so svojimi uspehi zaznamovale mlade tekmovalke Plavalne akademije Kurent. Po uspešnem nastopu na državnem prvenstvu smo jih obiskali na treningu v Termah Ptuj.
338 plavalk in plavalcev iz 24 slovenskih klubov se je potegovalo za naslove državnih prvakov v plavanju. V Kranju so se v kadetski kategoriji z naslovi državnih prvakinj izredno izkazale Ema Krevs, Lina Malterič in Zala Mojsidovič-Mesnarič. Vse tri nastopajo za plavalno akademijo Kurent, ki je skupno na prvenstvu osvojila kar 17 medalj. To je v bistvu ena zgodba, ki 10 let ustvarjamo in moram reči, da sem ful vesel, da se ravno v te 10 leti zgodilo, ko postaja en menik. Dve punci nam odhajata zaradi pač mogoče slabših pogojev dela na bazenu, tako da to je res en uspeh, ki ga slovensko plavanje si je zapisalo, na koncu koncu ptujsko plavanje, takega uspeha na Ptuju še ni bilo. Praktično smo druga ekipa v Sloveniji, ki osvajamo vse, od absolutnih medalj do kadetskih zmag. Na koncu bom rekel, daljinsko plavanje, imamo državno prvakinjo, ki je na Ptuju še nikoli ni bilo, absolutne prvakinje, tako da vrhunsko, res nijem kaj reči. Plavalno akademijo Kurent je zastopalo 5 plavalk, ki so si vse priplavale individualne ali štafetne medalje. Jaz sem ful zadovoljna, da sem za zadnje državno prvenstvo osvojila toliko medalj. Zadovoljna sem tudi vsemi rezultati, tako da mislim, da je to en super zaključek za 10 let v Kurentu. Pomeni mi zelo dosti, ker sem si že vedno želela, da bi dobila toliko medalj na državnem prvenstvu ali pa sploh na kaki tekmi. In sem se tudi zelo ponosna na večino od odplavanih rezultatov, ki sem jih odplavala, na nekaj pa tudi ne. Rekla bi, da mi pač medalje ful veliko pomenijo, še posebej na 50 hrbet, ker sem bila prvič državna prvakinja. Za medalje pri štafetah pa sem tudi zelo ponosna, saj so se moje soplavalke za njih tudi zelo potrudile. Meni te medalje zelo pomenijo zaradi tega, ker se mi zdi, da kot ekipa zelo dobro sodelujemo, posebej v štafeti, in sem zelo vesela, da smo prišli do teh rezultatov in teh medalj. Na 50 metrov hrbtno se je s prvim mestom izkazala Ema Krevs. Najprej pri uvrstitvi v finala sem si izboljšala za par stotink, pol pri A-finalu pa sem si tudi izboljšala svoj osebni rekord na 31.49. Za slovo od Kurenta je bila na 50 metrov prstno najboljša v Sloveniji Lina Malterič. Odplavala sem tudi svoj osebni rekord. Bila sem državna prvakinja po dolgo letih in tudi v absolutni konkurenci osvojila drugo mesto. Ob naslovu v daljinskem plavanju na 5000 metrov se je Zala Mojsilovič-Mesnarič najbolj izkazala zmago na 200 metrov delfin. Uživala sem med tem, ko sem plavala, pa bilo mi je zelo zabavno med tem, ko sem plavala. Prav uživanje v plavanju je mladim tekmovalkam prineslo velike uspehe. Gre za največje uspehe v 10-letnem delovanju plavalne akademije Kurent. Formula je tak, najprej rabiš bistvo dober material, potem rabiš trenerje, učitelje, ki so od plavalne šole navdušeni za delo z otroci. Na koncu rabiš otroke, ki so pripravljeni delati, starše, ki te podpirajo, pa javnost in skupnost, ki v bistvu sta ta ustavi. Spremljali ste pregled tedna na Ptujski televiziji PTV. Do prihodne oddaje, srečno!